Lepo pozdravljeni, dragi gledalci, spoštovane gledalke iz studija VTV vaše televizije Velenje v torkovem večeru. Tudi tokrat smo za vas pripravili VTV magazin Vabljeni k ogledu. Občina Podčetrtek nadaljuje z gradnjo mreže kolesarskih stez po občini in jo povezuje s krajem v sosednjih občinah. Tako so konec minulega tedna pri domačiji Štravs-Kramer v Virštanju namenu predali 900 metrov dolgo novozgrajeno kolesarsko stezo etapo Sela Virštan, ki pomeni nadaljevanje že zgrajene 3200-metrske kolesarske poti od zaselka Golobinjek. Kot je ob prerezu traku povedal župan Peter Misja, gradnja pomeni povezovanje kolesarskih stez sosednjih občin Šmarje pri Jelšah, Rogaška Slatina, Kozje in Bistrica ob Sotli. Sredstva smo zagotovili v okviru občinskega proračuna, to namenjamo tako vsako leto z takozvanih turistične takse. Seveda pa lahko rečem, da smo zelo hitro naredili investicijo, ki je vredna 150 tisoč evrov. V sklopu tega pa smo želeli tudi poudariti, da smo v lanskem letu naredili še en večji projekt, ki ga smo skupaj z direkcijo za ceste, še prestavitev ceste oziroma kolesarske steze in pa tudi sanacija plazu, ki je pa bil pa kar krepki denar. Lahko rečem, da smo zadovoljni v občini Podčetrtek tudi v letošnjem letu, poleg tega kilometra, še približno 3,5 kilometra kolesarske steze med Imenjem in Golobinjekom, ki ga je zgradila direkcija za ceste z velikim številom premostitvenih objektov, kar pomeni da tudi, da je bilo sorazmerno velika cena in da pravzaprav smo s kolesarsko stezo že skoraj povezani skoraj po celi občini. Nadaljevanje še želimo priti proti Bistrici ob Sotli in pa proti Bučam. V okviru te naložbe je podjetje Telekom posodobilo telekomunikacijsko mrežje na tem najbolj razvitem delu šmarsko-virštanskega vinorodnega okoliša. Lahko rečem, da so skoraj vsi večji kraji že priključeni na optično mrežje in da v tem delu je pravzaprav malo manjkalo in izkoristili smo tudi to priložnost, da smo v sklopu te investicije omogočili Telekomu, da je položil si svojo inštalacijo za izgradnjo optičnega mrežja na tem področju. Naložbe v cestno infrastrukturo bodo pripomogle k pospešenemu razvoju turizma na tem območju, zato ne čudi, da ima občina vselej v predalu kup načrtov. Pač to področje je eno tisti, ki si ga želimo še bolj razviti v nadaljevanju in predvsem tu urediti še nekaj kolesarske steze, urediti tudi skupaj z direkcijo za ceste, se pravi cesto, in pa ne nazadnje tudi dobiti nov sodobni vinski center, ki ga smo že začeli urejati. Kolesarska pot Sela Virštan poteka po javnem dobrem oziroma stari cesti, tako da zemljišč skoraj da ne bo treba odkupovati. Seveda pa so pred začetkom del pridobili soglasje lastnikov zemljišč. V petek so v mestni občini Velenje v okviru praznika krajevne skupnosti Šmartno odprli prenovljeno križišče pod cerkvijo svetega Martina in tri obnovljene ceste. Sredi julija so v krajevni skupnosti Šmartno v mestni občini Velenje pričeli z rekonstrukcijo določenih odsekov cest, saj promet tu postaja vse bolj gost. Še posebej obremenjena je Konovska cesta, ki povezuje središče mesta z več primestnimi naselji. Promet na Konovski cesti je sprva enosmeren, v nadaljevanju poteka v obeh smereh. Zaradi enosmernega poteka prometa na Šmarški cesti so morali obiskovalci cerkve svetega Martina voziti skozi naselje individualnih hiš, s čemer so po nepotrebnem obremenjevali že tako preozko cesto. Za rešitev navedene problematike je mestna občina Velenje naročila izdelavo dokumentacije z namenom, da bodo z rekonstrukcijo obstoječih križišč in ceste ter gradnjo pločnikov povečali varnost vseh udeležencev v prometu. Dela, ki jih je v poletnih mesecih izvedlo podjetje Nivik, so zajemala rekonstrukcijo Šmarške ceste in prvega dela Konovske ceste.
Po obnovi se je Šmarška cesta iz enosmerne spremenila v dvosmerno. Širina vozišča Šmarske ceste je 5,5 metra. Tudi Konovska cesta je sedaj širša, in sicer 5 metrov. Pri nadaljevanju rekonstrukcije Konovske ceste se bo pločnik zaključil pri odcepu za dom krajevne skupnosti Konovo. Odvodnjavanje vozišča je zagotovljeno s prečnimi in vzdolžnimi skloni, ki zagotavljajo, da voda čim hitreje odteče na rob vozišča. Na večjem delu cestišča je urejen razpršeni spust vode po terenu. Hkrati je z ureditvijo obcestnih jarkov zagotovljen tudi odvod zaledenele vode. Na vseh odsekih, kjer je obnova potekala sedaj, so uredili tudi novo javno razsvetljavo. Vrednost investicije je znašala nekaj več kot 305 tisoč evrov. Obnovljeni del pa sta minuli konec tedna namenu predala Sonja Zavolovšek, predsednica krajevne skupnosti Šmartno, in Bojan Kontič, župan mestne občine Velenje. V soboto dopoldne so se na Čreti na Dobrovljah na tradicionalnem srečanju zbrali borci in člani veteranskih organizacij. Počastili so spomin na prvo frontalno bitko slovenskih partizanov z nemško vojsko oziroma policijo oktobra leta 1941. Borce, druge obiskovalce in pohodnike je partizanska Čreta letos pozdravila v soncu. Že tradicionalno pa so za praznično razpoloženje poskrbeli preboljski godbeniki. Slovesnost se je pričela s prihodom praporov veteranskih organizacij, v imenu organizatorja pa je zbrane pozdravil predsednik Žalskega združenja borcev za vrednote NOB Marjan Turičnik. Udeležence srečanja sta nagovorila tudi župan občine Nazarje Matej Pečovnik in podpredsednica Zveze koroških partizanov Marija Koletnik. Marjan Turičnik je nakratko orisal prvo frontalno bitko prvega štajerskega bataljona na Čreti pred 77 leti. Ta zmagovita bitka je bila velik odmev v okupirani Evropi in velik pomen je imela na Štajerskem, ker je vladal strahovit teror in okupatorja nad prebivalci. Ta bitka je vlila pri ljudeh pogum in moč, da so se množično uprli zatiranju in terorju. Ljudem je dala upanje na Štajerskem in na Slovenskem, da ne bomo dopustili uničenja slovenskega naroda, ampak zavest, da se je treba postaviti po robu in se boriti za lasten obstoj in ter preživetje. Slavnostni govornik, zgodovinar in kustos Vojaškega muzeja Slovenske vojske dr. Martin Premk je med drugim poudaril, da je bila druga svetovna vojna najtežje obdobje za slovenski narod. Nemci so takoj že po svojem prihodu začeli z ubijanjem, z izseljevanjem ljudi, kar se danes tudi ne govori veliko. Takoj leta 1941 so vlaki polni Slovencev začeli voziti v Srbijo, na Hrvaško in v Nemčijo, in te transporti so bili prekinjeni ravno zaradi partizanskih napadov. Kajti odgovor na nemško in italijansko nasilje je bil ustanovitev osvobodilne fronte 26. aprila 1941. Danes želijo mnogi zanikati pomen partizanskega boja, vloge Tita in tudi rdeče zvezde kot simbola boja, je izpostavil dr. Premk. Rdeča zvezda takrat ni bila samo uradni simbol zavezniške partizanske vojske. Takrat je bila rdeča zvezda, med drugo svetovno vojno je bila rdeča zvezda še mnogo več. Ljudem je bila kažipot med dobrim in zlim. Bila je simbol boja proti fašizmu. Bila je simbol boja za boljše življenje. Kajti partizani so se ne samo za svobodo, da se osvobodimo izpod okupatorja. Partizani so se bojevali tudi za boljše življenje, da življenje ne bi bilo več tako kot v kraljevini Jugoslaviji. Po mnenju doktorja Martina Premka sprava sploh ni potrebna. Vse, kar danes rabimo, je od politikov in politikantov, da se druga svetovna vojna neha zlorabljati v politične namene, da se o drugi svetovni vojni in o partizanskem boju govori po resnici in spoštljivo. S pesmijo so spomin na težko obdobje druge svetovne vojne počastili tudi pevci mešanega pevskega zbora iz Tabora in recitatorka Jožica Ocvirk.
Kulturno društvo Andraž je tudi letos pripravilo Levstikove dneve. Sadjarski razstavi je sledilo odkritje spomenika Vladimirju Levstiku. Levstikovi dnevi pa so se v soboto končali s premiero gledališke igre Kastelka. V petek so se domačini in gostje zbrali pod jelovsko lipo nad Brunškovo domačijo v Andražu nad Polzelo, kjer je občina Polzela na pobudo Andraškega kulturnega društva postavila novo spominsko obeležje. Pred časom so v sklopu Levstikovih dni pri šoli že odkrili doprsniki prvega nadučitelja in spodbujevalca sadjarstva Miloša Levstika. Tokrat pa so postavili obeležje v spomina njegovega sina, pisatelja, pesnika, časnikarja in prevajalca Vladimirja Levstika. Vladimir Levstik je otroštvo, ki sicer zaradi strogega očeta ni bilo idilično, preživel v Andražu in se tja tudi pod jelovsko lipo rad vračal. Njegovo življenje in delo je povzel slavnostni govornik dr. Anton Šepetavc. Tisto, kar Vladimirja Levstika dela posebnega v slovenski literaturi, je gotovo to, da je bil izviren samo svoj avtor, ki si je v svojem času upal tudi postaviti nasproti velikemu Ivanu Cankarju in zagovarjati svojo realistično tendenco v literaturi. To ga je drago stalo, prišel je v nemilost okolja javnosti, kasneje so ga nekako porinili na stranski tir slovenske literarne zgodovine in dolgo časa je veljal za nekako pol pozabljenega avtorja. V zadnjih desetletjih Vladimir Levstik ponovno pridobiva na veljavi. In hvala Bogu je danes tu v Andražu očitno spet živ. Spominjamo se stoletnice njegovega gadjega gnezda, povesti, morda romana, različno ga ocenjujejo, ki je njegovo po mnenju literarne kritike najboljše delo. Delo, s katerim je ne samo postavil spomenik svoji neuklonljivi materi, pa tudi družini, pač pa tudi morda še bolj slovenski zemlji in ustrajanju na njej. Roman je nastal tik po prvi svetovni vojni, prišel je iz izgnanstva, doživel je veliko hudega, zato je še toliko bolj cenil to zemljo, na kateri živimo in ta jezik, s katerim govorimo in v njem pišemo. Spomenik Vladimirju Levstiku, ki ga je oblikoval arhitekt Matjaž Dev, so odkrili pobudnik postavitve Konrad Brunšek, slavnostni govornik dr. Anton Šepetavc in župan občine Polzela Jože Kužnik. Kot je župan povedal v svojem nagovoru, na ta način občina Polzela pričenja tudi s tako imenovanim kulturnim oziroma literarnim turizmom. Pravzaprav je potrebno povedati, da so v občini Polzela izredno dobri pogoji za vzpostavitev tako imenovanega literarnega turizma. Najprej naj povem, da je naša častna občanka, gospa Neža Maurer, bila rojena tukaj pri nas. V prihodnjih letih želimo njeno rojstno hišo obnoviti. To je bil prvi ta povod, če ga smem tako imenovati, za idejo za vzpostavitev literarnega turizma. Drugi povod pa je seveda Vladimir Levstik, se pravi letos se spominjamo stoletnice izida njegovega romana oziroma povesti Gadje gnezdo, za katerega je dobil pisatelj navdih ravno v teh krajih in se mi zdi pomembno, da gojimo to sporočilo iz tistih časov naprej in seveda želimo v naši občini, kot rečeno že, s tem literarnim turizmom spodbuditi eno vejo turizma, ki je doslej bila nekoliko zapostavljena oziroma ki pravzaprav v slovenskem merilu niti ni prav še zaživela in zakaj ne bi bili mi na tem področju pionirji. Svečanost ob odkritju spominskega obeležja Vladimirju Levstiku so popestrili mladi glasbeniki in plesavci iz Andraža. Spomenik pa je blagoslovil župnik Jože Kovačec. Jelovska lipa je bila ta dan prijazen gostitelj priložnostne svečanosti. Ob tem pa je potrebno dodati, da so postavitev omogočili tudi Brunškovi, ki so lastniki zemljišča. Prav gotovo bodo obiskovalci obeležja uživali v razgledu in spokojnem šelestenju lipe, kajti človek mora, kako rastlina, koreniniti v zemlji, je med drugim poudarjal Vladimir Levstik. V petek in soboto je v Šoštanju potekala jubilejna 45. mala napotnikova kiparska kolonija. Zgodba male napotnikove kiparske kolonije se je začela 8. in 9. junija 1974 v Zavodnjah.
Takrat so v rojstnem kraju kiparja Ivana Napotnika pripravili prvo kiparsko kolonijo za osnovnošolce iz vse Šaleške doline. Prvič jih je obiskal tudi Božidar Jakac, ki si je, ko jih je opazoval pri delu, zaželel, da bi ta tradicija trajala še dolgo. In s pomočjo Medobčinske zveze prijateljev mladine Velenje, ki od prve kolonije organizira to dogajanje, se ta tradicija neprekinjeno nadaljuje. Prvih 5 let je malo Napotnikovo kiparsko kolonijo vodila Majda Lesničar. Začeli smo pa prvo leto tako, da so nam kmetje pripravili klocne različnih visoko in potem so otroci to zbrali. Motiv je bil po izbiri. Kolonija se je po nekaj letih iz Zavoden, ko so podrli podružnično osnovno šolo in dom krajanov, selila po dolini v Šoštanj, pa v Velenje in letos ob 130-letnici rojstva kiparja Ivana Napotnika spet v Šoštanj. Videli smo množico naših otrok in mentorjev, ki so kiparili v lesu in s tem ponesli tekom dolgih let tradicijo kiparjenja Ivana Napotnika. In vsa leta, torej preko 30 let, kar sem jaz sodelovala pri kolonijah, so tudi nastala kvalitetna dela, ki smo jih potem razstavljali. Kolonija je pustila številne lepe spomine generacijam osnovnošolcev in njihovih mentorjev. Letos je 36. leto, kar sodelujem, tako da je to že kar nekaj časa in vesel sem, da smo zopet v Šoštanju. Nekaj časa smo se daj selili, pripeljal sem učence iz 2 osnovnih šol, iz Centra za vzgojo, izobraževanje in usposabljanje in iz Miha Pintarja Toleda v Velenju. Razpoloženje je prijetno in dobro se dogaja vse skupaj. Smo sami fanti osnovne šole Gustava Šeliha Velenje, nastaja pač umetnina, ki parimo iz lesa. Mi delamo dleto, to je povečana verzija take, samo da brez ročaja. Mala Napotnikova kiparska kolonija je na Trg Svobode v Šoštanj privabila mnoge obiskovalce, tudi župana občine Marka Meliha, ki je nekoliko kasneje odprl tudi razstavo v Mestni galeriji v Šoštanju, posvečeno 45-letnici male Napotnikove kiparske kolonije. V dvorcu Bokovje so predstavili monografijo Sledi brezčasnosti slikarja Srečka Frijavha, ki je nastala ob umetnikovi 75-letnici. Časni občan občine Dravograd Srečko Frijavh je v svojem lokalnem okolju pustil velik pečat, zato ne preseneča, da so ga prijatelji za njegovi obletnici ob 75. rojstnem dnevu in za 40 let uspešnega slikarskega dela nagradili z monografijo. Dejansko mislim, da je to predvsem zasluga tega, da izvira sicer iz preprostega okolja. Srečko je dejansko preprost človek, ampak človek z veliko začetnico. In to je tisto, kar pri ljudeh šteje. Če ti spoznaš človeka, kot je Srečko, potem si lahko samo srečen, da si ga spoznal. In sicer lahko mirno rečemo, da Srečko je z svojo ljubiteljsko ustvarjalnostjo krepko prerastel v okvir ljubiteljstva, v bistvu je z svojim samo inicijativo z svojim iskanjem znanja, z svojim iskanjem svojih poti v likovni umetnosti prišel res do visokega nivoja in seveda kot častni občan tudi dobil priznanje občine za to delo, ki ga je seveda opravil. Za svojo galerijo je v bistvu, ki jo je odprl, naredil še tisto zadnjo svojo željo, ampak ostalo je še nekaj malega. Ne? Ravno ta monografija in to je tista jagoda na tortu vsemu njegovemu delu. Najbrž je tole del tega, kar je ustvaril več kot 40 letih in tega je ogromno. Od risbe pa do abstrakcij, ki jih danes tudi v tem prostoru lahko opazujete in vidite in občudujete. Skozi to obdobje sem poskušal vedno nekaj novega ustvariti tudi nekaj za naš kraj in jaz mislim, da mi je to v neki meri uspelo. Drugačen je. Je pošten, je tak pravi Dravograjčan, kot jaz tudi on rojen Dravograjčan, živi s krajem in v kraju. In kraju tudi ogromno da. Tudi županja občine Dravograd se strinja, da si Srečko vso to pozornost še kako zasluži. Srečko Frijavh je poseben človek, je velik umetnik,
dobra duša, pa tako skromen. To pravzaprav redko srečaš, ampak pri njemu je, so te lastnosti tako lepo nabrane skupaj in se nam je zdelo, da moramo na nek način to obeležiti. In izid knjige je en tak mejnik v življenju tako tistega, ki to napiše, kot tudi lokalne skupnosti, v kateri živi, da je tisto ta pravo, seveda samo, da mogoče bi bilo potrebno še kaj več. Ampak v tem trenutku je ena takšna prireditev zagotovo tista prava pika na i. Ob tem pa Srečko vsa ta leta, ko mentorira številne ljubiteljske slikarje, nesebično razdaja tudi svoje bogate izkušnje. Vsekakor. In najbrž je Srečko tisti, ki je tudi ime Dravograda ponesel širom po Evropi. Poznan je po svoji dobrodelnosti. Verjetno je le malo hiš v Dravogradu, kamor še ni prišla njegova slika. Ali za kakšno obletnico, ali kar podarjena veliko. Jaz sem že v začetku rekel, ko sem začel slikati, ker sem informacije dobil zelo težko, da ko bojo drugi rabili moje pomoč, bom jaz to z veseljem povedal. In zaradi tega imam tudi zdaj kar veliko učencev kot mentor. In zdaj so me še naprosili v Ravnah, da bi še tam učil. Tako da, ja, jaz se z veseljem odzovem, ker tega ne skrivam, kar z mukoma mogoče dobo. Številni prijatelji, kot tudi ostali, so Srečko že na prireditvi zaželeli mirno roko in dolgo življenje. Jaz vam želim predvsem zdravja. Želimo veliko ljubezni v krogu družine, prijateljev in znancev. Želimo pa tudi veliko spoštovanja naših občank in občanov in seveda energije ste rekli, da ima dovolj, pa še jaz bi jo malo dodala, da bo še dolgo razveseljeval našo skupnost svojimi deli in svojo pozitivno energijo, ki tako lepo mehča te naše odnose v občini. Vem, da še ne bo končal. In upam, da bo še dolgo ustvarjal in še kaj novega. Nikoli ne preneha, vedno poišče kaj novega. Tako v motivih kot v stilu, vedno je lepo. Jaz si bi želel, da bi še naprej lahko to ustvarjal. Zdravja drugega ne rabim, ker želje za slikanje imam dost. Pozitivne energije in delovnega elana jubilantu ne manjka, zato bomo o njem zagotovo še slišali. Na Rečici ob Savinji so v nedeljo pripravili tradicionalni Lenartov sejem. Središče Rečice ob Savinji je te dni še vedno gradbišče, zato je turistično društvo letošnji Lenartov sejem pripravilo pri osnovni šoli. Kljub temu je bilo dogajanje zelo pestro in se je pričelo z dvema uradnima odprtjema sejma ob 9. in 14., ko so dvignili trško zastavo in je zbrane nagovoril župan Vinko Jeraj. Kot je povedal, so letošnji Lenartov sejem pripravili v okviru projekta LAS. Ja, Lenartov sejem je v projektu LAS v sodelovanju z Notranjsko in pa z občino Šmartno v Paki. Šmartno v Paki za svojim martinovanjem, medtem ko na Notranjskem je že bila prireditev podobna našemu sejmu. Gre za projekt Festival okusov in tradicije, projekt LAS LASMO, mi kar rečemo, ker gre za sodelovanje med dvema LASOMA, to se pravi LAS Notranjska in seveda LAS Zgornje Savinjske in Šaleške doline. Nekako smo skušali s tem projektom približati našo kulinariko, tradicijo, obrti, malo izmenjati izkušnje, sodelujemo na večjih prireditvah. Na Lenartovem sejmu so tako Notranjci kot tudi gosti iz Šmartnega. Tudi mi smo se že, torej turistično društvo Rečica ob Savinji je že sodelovalo na Notranjskem, pa zaključili bomo pa to sodelovanje na Veselj Martinovi soboti v Šmartnem. Izkupiček tega projekta bi rekla tako, so stojnice in pa predvsem dva velika šotora, ki se jih nabavili v Šmartnem in v Loški dolini. Na Lenartovem sejmu je župan za en dan prepustil oblast glavnemu trškemu policaju, ves čas pa so bili prisotni še drugi znameniti liki.
Lenartov sejem v turističnem društvu Rečica v Savinji pripravljamo v znak, v spomin na tovrstne podobne sejme, ki so se izvajali v Zgornji Savinjski dolini med obema vojnama. Takrat je bilo po vseh večjih krajih kar nekaj sejmov in večino teh sejmov so obiskovali neki posebneži, liki in mi rečemo, ki so pač na nek način poskušali kaj prislužiti na teh sejmih, se malo pozabavati, pa seveda tudi kupovati. Ne? In od teh likov smo mi obudili cukrovo Lizo. Gre za gospo, ki je takrat edina prodajala sladkorčke za otroke. Potem imamo ciganskega Pavla in Uršo, tudi zelo znan Zgornje Savinjski par. Pri nas nastopata trška policaja v vlogi varuhov reda in miru. Potem imamo, prikazujemo številno kmečko družino, ki se je seveda udeleževala teh sejmov. Gospoda je tudi naš lik, ki nastopa v posebnih oblačilih, izdelanih prav iz tega obdobja, ki so bile značilna za Rečico ob Savinji. Potem pa so tu še slepec, šuh, pucer, pa še kak ta klip. Seveda pa zelo pomembno vlogo igra pa Pičkorin, dalmatinec, ki je po zimi po okoliških kmetijah prodajal drobno robo za gospodinstvo. Tule na sejmu pa igra par, ne par, pa ljudi spravlja dobro voljo. Dobre volje je bilo veliko, zanjo je poskrbel tudi nov lik letos Gornjegrajski pisun, ki je predstavil vse sejmarje, pogovoril pa se je tudi z drugimi sodelujočimi v projektu LAS. Ponudba je bila pestra, prijavljenih je bilo kar 42 sejmarjev iz celotne Slovenije. V sklopu Lenartovega sejma pa je Kulturno društvo likovnih ustvarjalcev GAL pripravilo tudi razstavo oziroma druga Lenartova prepletanja na temo Kulturna dediščina, kašč in kulinarika. Izbrana dela 26 avtorjev iz vse Slovenije so na ogled v prostorih društva GAL. V Velenju je potekal zaključek športno-dobrodelnega projekta 42 maratonov v 42 dneh. Na cilju je tekaškega supermaratonca Bogomirja Dolenca pozdravil ambasador projekta velenski župan Bojan Kontič, ki je pripravil tudi sprejem za najboljšo plezalko sveta Janjo Garnbret. Zadnjo tekaško etapo od Trojan do Velenja je zvečer na cilju navidez dokaj čil Bogomir Dolenc po preko 1800 pretečenih kilometrov končal svoj skoraj neverjeten podvig. Bogo je doma iz Hoč, sicer pa že 15 let živi v Velenju. Na vseh dnevno tekaških dogodkih, ki jih je prišel 25. avgusta in zaključil v petek, je želel spodbuditi mlade, da so ga pospremili na devčku poti in tako pripomogli k motu projekta Gibanje za male viteze. Dve leti svojega življenja sem investiral v to, kar smo zdaj v 42 dneh izpeljali. Zadnje 6 mesecev treningov, lahko rečem, bilo 9 treningov na teden, se pravi praktično vsak dan po dva. Kombinacija teka, kolesarjanja, plavanja, fitnessa, joge in pa vse psihološke priprave. Ne. Jaz sem še vedno zagovornik, da tukaj 80% dela glava, 20% dela telo, 20% sem natreniral, 80% sem moral glavo pripraviti in pripeljali smo do konca. Za ustanovo Mali Vitez je v tej akciji potekalo zbiranje denarnih sredstev za izvedbo njihovih programov, zdravstvene in terapevtske pomoči ter njihovo rehabilitacijo. Tekača so na odru pozdravili župan mestne občine Velenje Bojan Kontič in varuhinja človekovih pravic Vlasta Nussdorfer, ki je fundaciji Mali Vitez predala ček z doslej zbranimi sredstvi ter predstavnika hvaležnih malih vitezov, ki so športnika nagradili z lastnim izdelkom. Celo leto smo potovali po Sloveniji, zato ker je skupina plesala in sicer so nastopali čudoviti plesavci, plesavke in seveda vedno je prišel tudi Bogomir. Povedal je, da bo tekel 42 maratonov, 42 dni in ob koncu vsake predstave smo vsa v tistem kraju zbrana sredstva zaupali malim vitezom. Častni pokrovitelj največjega športno-dobrodelnega tekaškega projekta v Sloveniji je bil predsednik Borut Pahor, slovesnosti pa so se udeležili tudi nekateri župani. Ob zmagoslavju tekača je velenjski župan v zahvalo za dosežke pripravil še sprejem za prvo plezalko sveta trikratno svetovno prvakinjo Janjo Garnbret.
19-letno Korošico članico Šaleškega alpinističnega odseka, ki je letos uspešno opravila maturo na Velenjski gimnaziji, je na odru spremljal trener Gorazd Hren, s priložnostnim darilom, čekom in plaketo pa sta šampionki čestitala župan Bojan Kontič in predsednik Športne zveze Velenje Bogdan Plaznik. Janjo so v Velenju spremljali svojci, prijazno pa je odgovarjala tudi na nekaj vprašanj. V bistvu bolj kot rezultati mi veliko pomeni, da jaz v tem uživam, da rada plezam, da rada tekmujem in to mi je veliko veselje. Rezultati so samo še češnje na vrhu torte, te da mi veliko pomeni. Ja, tekmovanja se pripravljam tu v Velenju, na šolskem centru. Treniram od 5-6 na teden po 3-4 ure. Tako da ja, to je večino mojega treninga. Na dosežke športnikov je ponosen tudi župan mestne občine Velenje Bojan Kontič, saj s svojimi podvigi lepo poskrbijo za promocijo občine. Vesel in ponosen sem, da je svoje izobraževanje srednje dosegla tukaj v Velenju in da je članica našega odseka alpinističnega in da je na ta način tudi del nas, del te sredine, kjer se trudimo na vse načine, ki so nam mogoči ustvarjati pogoje za to, da športniki trenirajo in da lahko dosegajo dobre rezultate. In ko smo priča takšnim uspehom, smo seveda lahko vsi skupaj na to ponosni, predvsem pa na Janjo. Danes je pa dan, ko je pravzaprav tudi nekako dobrodelno naravnan. Gospod Dolenc bo danes zaključil maraton, pravzaprav 42 maratonov. 42 krat po 42 kilometrov, 42 občin, vse na 42 in pravzaprav mu na ta način tudi izrekam zahvalo. Zahvalo za to, da je pripravljen za dobrodelnost, za to, da pomaga ljudem, ki so pomoči potrebni, tudi teči. To, kar zmore in to, kar pravzaprav hoče. To so pravzaprav junaki našega časa in zaradi njih je življenje tudi lepše. Na dogodku so potekale otroške delavnice, plesi, poleg plesnih skupin pa so za dobro razpoloženje poskrbeli še člani ansambla Stil. S tem prispevkom, gledalke in gledalci, zaključujemo tokratni VTV magazin. Hvala za pozornost in nasvidenje.